Živjo, moje ime je Maša in prihajam iz Slovenske turistične organizacije. Na Slovenski turistični organizaciji smo opazovalci projekta TranStat oziroma observeri, saj nas ta tematika v resnici zelo zanima, ker ima precej slovenskih smučišč podobne izzive kot druga nekoliko niže ležeča evropska smučišča. Predvsem smo tukaj, da vidimo izkušnje drugih podobnih smučišč po Evropi. V Sloveniji namreč smučarski turizem in zimski turizem še vedno izjemnega pomena. Naša smučišča so morda nekoliko specifična, ker so manjša, nekatera so tudi povezana z zdraviliškimi centri, tako da sigurno jih v prihodnosti čaka to obdobje tranzicije, predvsem to zaradi podnebnih sprememb, ker bo vedno manj snežnih padavin na teh višinah, na katerih se slovenska smučišča nahajajo. Tako da si želimo predvsem izvedeti izkušnje drugih podobnih evropskih smučišč in najti v resnici nasvete, kako bi lažje prebrodili to obdobje tranzicije oziroma kako bi čim lažje izvedli vse primerne ukrepe za to tranzicijo. V teh težavah smo zvedli kar veliko, predvsem smo videli, da se smučišča soočamo s podobnimi izzivi, predvsem na področju klimatskih sprememb oziroma okolja je bilo kar veliko strinjanje, da je v bistvu glavna težava so snežne padavine in pa ta klimatska spremenljivost in pa vsi vemo, da je nasploh v evropskem turizmu velika težava s kadri, tako da tudi ta dva vidika sta izjemno pomembna, seveda pa tukaj pomembno vlogo igrajo razlike v ureditvi med državami in v načinu menedžeriranja smučišč. Tako da neposredno se naprimer s francoskimi smučišči ne moremo primerjati, smo pa najdeli seveda veliko skupnih točk. Predvsem si želimo čim bolj konkretnih smernic in navodil in dobrih praks za čim lažji prehod na te nekak nove klimatske razmere in pa ustvaritve nekakšnih scenarijev, ki bi pokazali recimo na kakšen način bi lahko naša smučišča to dosegla. Torej v primeru, da do leta 2040 morda sploh ne bo več snežnih padavin na teh višinah, v primeru, da jih bo manj. Tako da imamo v bistvu neke scenarije predvidene ukrepe, predvsem pa mislim, da čim bolj konkretni ukrepi in smernice so vedno dobrodošle, ker nam to vsem olajša delo.